Prehranska samooskrba je eno izmed pomembnih strateških vprašanj nacionalne oziroma državne varnosti. Po trenutnih podatkih je v Sloveniji izjemno nizka, kar vodi v odvisnost uvoza prehranskih izdelkov in ogroža stabilnost prehranskega sistema. V državnem svetu so v luči posveta o slovenski samooskrbi izpostavili nujnost verižnega sodelovanja od kmeta do trgovine. Prehranska samooskrba je ena iz treh temeljev suverenosti države. Ne samo to, da poskrbimo za domačo prehrano, ki jo nujno potrebujemo, in predvsem se mi zdi, da bi bila potrebna v javnih zavodih, v šolstvu, v zdravstvu, v domu ostarelih, kjer bi lahko, bom rekel, naredili to pozitivno diskriminacijo do kmetov in kmetic, kmetij, ki pridelujejo to hrano. Trenutna starost slovenskega kmeta je 62 let, razmerje med površino njiv in številom prebivalcev znaša manj kot polovico evropskega povprečja. S pridelovanjem hrane se ohranja in vzdržuje kmetijska površina, krajina, na tak način pa se varujejo tudi mejna območja. V letu 2020 je bila ena četrtina površine Slovenije namenjena kmetijski pridelavi. V nekaterih regijah kmetijska pridelava skozi leto upada, v drugih narašča. V pomurski statistični regiji je bilo leta 2020 manj kmetijskih gospodarstev, v obalno-kraški več kot pred 10 leti. Kljub naporom pa bi se do popolne samooskrbe le stežka prebili. Če pogledamo to nesrečno košarico cene živil, vidimo pravzaprav, da se je obrnilo pa ravno proti kmetu. Cene, ki so jih dosegali uvozniki svojo poceni hrano pridelano, mogoče ne tako varno, ne tako kakovostno kot pa domači, so, bom rekel, dejansko te cene povozile slovenskega kmeta. Posledično pa je na trgovinskih policah še manj domače hrane. Najslabše smo Slovenci samooskrbni pri pšenici, krompirju in zelenjavi ter sadju. Stopnja samooskrbe pri sadju je le 29-odstotna, pri zelenjavi 38. Poskušamo zasledovati ne nazadnje Evropo. Razmerje med prebivalci in orno nivo oziroma zemljo, na kateri pridelujemo hrano, je polovico manjša v Sloveniji kot v Evropi. No, za začetek mogoče, da bi sprostili te uredbe vodila Evropske unije, ki očitno niso vendarle take po celi Evropi, ampak smo mogoče v Sloveniji prehudo vzeli v to, bom rekel, v bran, bi mogoče sprostili na način, da imajo kmetje možnost večje površine orne zemlje. Tudi zaradi posegov v okolje so prizadeta mnoga kmetijska zemljišča. Ob tem so se mnogi znašli v škarjah med razvojem in površino, kjer se prideluje hrana. Kot je napovedal predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice, slovenski kmetje za dolgoročno poslovanje potrebujejo sigurnost in delež pri končni ceni. Ključni cilj slovenskih kmetov je, da bi svojo hrano, se pravi, prodajali v Sloveniji, slovenskim potrošnikom, kupcem. Druga stvar je, da bi seveda slovenski javni zavodi, katere je ustanoviteljica država in občine, uporabljale čim več hrane domačega slovenskega porekla. Vendar, če kmet ne bo dobil poštene cene za svoje pridelke, potem seveda so vsa besedičenja odveč. Popolnoma samooskrbni smo pri govedu, perutnini in kravjem mleku, manko pa imamo pri svinskem mesu. K nizki samooskrbi bi pripomoglo izboljšanje prehranskega sistema in strukturne spremembe.